danes sem pa na Štajerskem v salonu Hair Center Darja. Tukaj sem včasih, ko sem bila mlajša, bila vsak teden. Zdaj pa malo bolj poredko in danes boste videli moj malo preobraz. Barvam na Tamaro. Medtem, ko čakam, da barva prime, pa smo že skuhali rižotko. Da bomo kuhali. Vi sploh ne vete, kakaj zdaj uživam. V bistvu stol je masažni.